Dragi učenki in učenci, spoštovani starši, cenjeni ravnatelji, učitelji, pedagoški delavci in zaposleni v šolstvu, skupaj pričenjamo novo šolsko leto. Prvi šolski dan je za nas praznik, saj pomeni svež začetek, pričakovanja, nove načrte in cilje. Upam, da bomo skupaj uspešno uresničili. K temu prispeva čisto vsak od nas. Občina vam poskuša zagotoviti čim boljše pogoje za šolsko delo. Letos tako v prenovljeno šolo vstopajo kruševski šolarji, na Planini pa se veselijo razširjenja lepšega vrtca. Ravnatelji in učitelji se zelo potrudijo, da je šola čim bolj prijazna, zanimiva in da imate veliko možnosti za učenje ter osebno rast. Starši so poskrbeli za vaše zvezke, učbenike in pripomočke, ki boste potrebovali. Policisti in številni prostovoljci omogočajo varno šolsko pot. Vse zato, da bo šolsko leto gladko potekalo. Vsem gre velika zahvala. Na vas, učenke in učenci, pa je, da dobro izkoristite te možnosti, vse svoje potencijale in si pridobite čim več znanja. Ne le pri šolskih predmetih, tudi življenjske izkušnje so zelo pomembne. Socialne veščine, prijateljstvo, tovarištvo, spoštljiv odnos do sošolcev in učiteljev. Tudi to je šola. Skozi šolska vrata naših šestih šol in štirih podružnic vas danes vstopa 1821 šolarjev. 187 je takšnih, ki boste prejeli rumene rutice in postali novi člani šolske skupnosti. Dobrodošli, prvošolci, in lepo pogumno v šolske dogodivščine. Uživajte v novih prijateljstvih in dragocenih izkušnjah. Predvsem pa bodite varni in vidni v prometu. Vsem skupaj želim uspešno šolsko leto. Srečno!